v vratih Mert Genek, potem pa v obrambi Kliši Eporeano, Tek Rodriguez, Ndjaye, Feguli in pa Onjekuru, v napadu pa prav tako še bolje kot lansko sezono, pravzaprav v 15 krogih. Znova pa Feguli strelja proti Klišiju, Kliši proti Višči, pa na to ekspresno spet podaja v kazanski prostor. Višča se je odločil za strel in podaja je šla tule na Eporeana. Kahveči je udaril gol! 23-letni Turek asistence, poglejmo akcijo, takole je pripravil za detek v 18. minuti, bo strel udaril z levico, tule je izpadel iz igre Fernando. Popraviti, no, tule je poizkusil zdaj Išča proti Kajsari, Kajsara je padel. 28-letni Serdar pa izkušnje. Belazoglu se je odločil za neposredni strel proti vratom Muslere. Muslera dovolj hiter, da bi tale strel takole je sprožil. Še preden se ga je Genek sploh dotaknil. Pika Derdioku. Derdioku za tete Galatasar, Eren Derdioku, Genek doda tudi že nedotaknjene v smer Derdioku domače, Onjekuru pa Feguli, dobro je tule misli. Višča nastrelil je živi zid in v glavo za Galatasaraja. Tole seveda precej boli. Ndjaye ima dvojicu, saj igrača Baru Ndjaye, Derdiok u velikoj šansi. Derdiok je napad Galatasaraya, Fernando može da šutira, namestio se, ali bio u sredini je Derdiok. Vrlo smireno ok. Emre Belezolu. Osoro za Višću, odlična ideja. Može li Višće ovdje do lopte? Bio je uporan.